3-2, ena grema, rekel 3-3, režiser, karamba. In to pomeni, da smo mi zdaj odigrali že tretje mesto dela 3 kaktusa. Z mano še vedno gost Alex na kromatični harmoniki, karamba. Čakaj, nekaj mi se je tu zmotalo, pas de la kitaro, karamba. Veš kaj, Alex, jaz bi tebe še nekaj vprašal. Tvoja mamica je ful moji peti Juaniti podobna, veš? Ona je tako črna de la Mexico, karamba. Kak je ime tvoje mamice? Maja. Kaj, ona bila čebelica, ko bila mala? Ma. Kaj ima, ker čebelica Maja. No, da, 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 da. Poznaš to pesem? Ja. Poznaš to čebelico Maja? Veš, kaj sem jaz slišal? Da še ti se učiš nekaj drugega, ne samo harmoniko. Klavir. Klavir? Prav klavir, pa klaviature tudi? Ja. Tudi klaviature. Bomo mi, ko bomo talente zbirali, karamba, de la Bumbar Park, pa boš prišel, pa boš takrat prišel s klaviaturo, ne? Boš? Dobro. Ok, Alex, še nekaj te moram prosi, kak je pa tvoje tršice, ko tebe harmoniko uči, kak je ime? Ka? Je, ka? Karaka? Ha? Ki je meni mamica zaupala, kako se je reče. Je, Carmen? Ja. Je, ne? Vidiš, karamba, jaz tudi vem. Pa, če bi ti njo prosil, če bi jaz mogoče lahko prišel se malo učiti harmoniko, bi ti njo rekel? Da bi jaz prišel harmoniko se učiti? Ja. Pa kako dolgo se že učiš ti? Tak približno. 3 mesece. 3 mesece, pa že toliko znaš? Ko preko smo rekli, da bi prišel, pa smo malo poslušali zadnjič, ko smo nastopali skupaj. 3 mesece, pa tako dobro, dobro igraš. Koromba. To pa je dobra tršica, ne? Je to tako nauči hitro. Dobro. Veš kaj, zdaj pa jaz tebe prosil, da boš ti drugo mesto napovedal na... Tak, ko jaz napovem. Karamba, amigos otrokos, na druge mesto de la 8 kaktus, top 8, karamba. Muchachita, muchacha, de la drugo mesto, moja punčka, pesem. Boš te napovedal? Vidiš? Ja. No, tu pa daj napove, tako spiri napove. Kak? Kaj te v kameru reči? Karamba muchacho! Reči, no? Karamba muchacho. Na druge mesto. Na druge mesto. Danes. Danes. Z nami. Z nami. In z vami. Z vami. Moja punčka! Moja punčka. Karamba, gremo z drugo mesto! Ko te
vsak dan večja si. V tebi vidim se, ko mama govorila mi je, tudi tvoji otroci rastejo, šele takrat se razumela boš to. Amigos otrokos, to je bilo drugo mesto in moja punčka danes je na prvem mestu, nekaj, kar se ne bomo zdaj takoj povedali, karamba, ker bomo mi dva s Aleksom nekaj zaigrala, ne? Ha? Boma, katero bomo zaigrala? Kako se reče? Na kmetiji je lepo. Na kmetiji je lepo, oni pa tam zadaj bojo vsi mami pa vsi oni pogledajo, pa bojo ijajajo zapeli, dobro? Ha? Bomo? Bomo šli? Gremo, poskusi, daj 3-4. Ija, ija, o, pa gremo dalje. Ija, ija, o, pa še enkrat. Super, grandos aplaus, karamba. Bravo, Alex, za 3 mesece pa to, veš koliko krat bi se jaz zmoto? 8-krat sigurno, karamba. 8 najmanjkrat bi se zmoto. Tak, zdaj pa bomo še mi dva napovedala prvo mesto, na prvem mestu pa je nogometna himna. Bum, bum, tiki, bum, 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 tiki, bum. In Nastja Rataj, karamba, grandos čestitko za prvo mesto. In gremo, prvo mesto, 3 kaktuseve, bum, bum, tiki, bum. Potem pa še Ati, Babi, Dedi, Mix, minva še na koncu samo pomahama. Ok, adios. Gre. Bum, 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 tiki, bum, ker mi
Adiós. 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 Caramba, adiós, amigos.
naših srci melodija prebuja skrivnosti gradu. Vsa preteklost je kot pajih čolan, žar svetlobe neskončnih je san. Skrita želja je idila, dotik je milina, nas mi iz oči zasija. Skupaj druži nas pisan zaboj, ta grajski večer je opoj. Zvonovi zvoni so del večnosti, kot pisan. Na odigrajskih je melodij. Zvonovi zvoni so del večnosti, kot pisan prijateljstva. Med nami ozorje širina. Na odigrajskih je melodij. V naših srcih melodija prebuja skrivnosti gradu. Vsa preteklost je kot pajih čolan, žar svetlobe neskončnih je san. Skrita želja je idila, dotik je milina, nas mi iz oči zasija. Skupaj druži pisan zaboj, ta grajski večer je opoj. Zvonovi zvoni so del večnosti, kot pisan prijateljstva. Med nami ozorje širina, na odigrajskih je melodij. Kot pisan prijateljstva. Med nami ozorje širina, na odigrajskih je melodij. Thank you.
Glej, karamba, jaz vas poznam, ampak jaz sem tu, vi ste pa tam. Rad bi počival, pa danes ne bom, čas je za taga-daga-daga-dom. DJ Spiri in Kaktus Top 8!